Ja, varnost je nekaj zelo pomembenega. Ja, sigurno sem dobro zavarovana. Mami prav rajiš večkrat, ne, kot nobenkrat. Sploh, ker veliko riskiram v življenju. Ja, če se ne bi varno počutila v zraku, sigurno ne bi skakala. Ne. Ja, sploh ta feeling, ko si v zraku, ko te nese, ko prosto lebdiš v zraku, tako no. Ja, sigurno je nek adrenalin, ko te malo drma, ne, ampak na koncu se vedno pač, itak se spustiš, ne, pa greš uživati.